Ime mi Jan Cvitković, ne vem kaj ne rečem, sem moški, zrelih let, imam dva otroka, zadnje čase mi gre dobro. Femiči, barara, si bibli, barara, femiči. Dejmo jih spoznat, preden bojo pozabljeni. Živjo, Jan. Čau, čau. To pa redko kje reče. Mislim, vsaj dva otroka imaš, ne? Jaz bi že kle se popravil. No, brez duhovičenja odvečnega. Brez odvečnega duhovičenja, fanta. Ne, sem sam to, zadnje čase, zadnje čase mi gre ful dobro. To je red, ali tako pozitivna misel, ki je. Ker ni vedno dobro, pa ni to vedno slabo, ne? Jaz sem pač... iskreno odgovoru, ne? In mislim, da so taki dogovori zaželjeni. Se strinjam. Tudi mi je zanimivo, da 2023 to, da rečeš ponosno, da si moški, to se vidi, da si... Nisem rekel, da sem ponosen, da sem moški, samo fakt sem izrekel to, da sem moški. Ker mi ni res nič drugega padlo na pamet, kako ne se upišem. Ne? Ja, dobro, si med drugim tudi režiser, igralec, scenarist. Ja. In v goši si rad z motorom. Sekač. Ja, preživel sem kar nekaj časa v zadnjem obdobju tudi v goši, kot bi rekel ti, a ne? Ja, nazadnje sem podiral drevesa pred kratkim, moram reči, z mojim sinom in z enim prijateljem, ker je bilo treba posekati drevesa za zimo. Že zdaj, pred poletjem, to je ful dobro. Absolutno pred poletjem. Ja, spomladi. Ampak kaj, huj stvar na štil? Ne, imam v bistvu, zdaj kar naenkrat imam celo tri motorke, ne. Eno imam prastaro štilerco, kot bi se rekel, ja. Od moje none še, ne. Težka kuk, 12 kil. Ja, je kar težka, ja. Pa tudi brez varovala je tudi, mislim, relativno nevarne. Ja. Crkljena je, nisem je znal popraviti, dvakrat sem je popravili v Sežani, na robe popravili. In potem imam še eno plavo čudno neznanega izvora, po mojem azijskega. In po novem sem dobil še eno štilerco, tako da vzemem tri. Novejše izvedbe? Ne, srednjih let. Ima že varovalo? Ta pa že ima varovalo. Tako, ti rukne pa ustavi. Ja. Una pa prav brez tega? Una pa brez. Tista wow. Pa stara, po mojem, 50 plus. Jaz... Oh, Jesus, tiste, veš, kak je to težko nositi? Že tako je ničedno nositi, ja, imaš ja. Po eno, ki je... Ja, ja. 30 NB. Ja. Počuti se kot drevo na koncu dneva. Ja. Samo so pa močne te stare, ne? Čutiš, ja. Čutiš moč motorja, ne? Tako ja. Razžge, ne? Tako neustavljivo. Pa kaj imaš, sorry, imaš svoj gost, ali? Imam tudi svoj gost, ja. Recimo to zdaj, kar sem sekal, ne? To je moje podedovanje, pač iz krasa nekje, odkudar je bil moj oče oziroma moji predniki, ne? Všeč mi je tako v motorkah, se govori kot v enem arsenalu, naboru nekega orožja, ki prije zraven. Mislim, človek, ki je kdajkoli uporabljal motorko, potem čuti nekoga drugega, ki govori o motorkah. Vidim, ti si je verjetno že držal v roki, ne? Pa še bom, imam doma zarezati, jaz imam pa drve zdaj razrezati. Aha. Tako, mislim, vabi me k temu pravilu. Zra. Ja, zelo, ja. Ker on ima pa dost, kaj si rekel, da se počutiš agresivnega zadnje cajt in se neko ni boljše metode, ja. Kot to ven dobiti, kaj če mi nosiš. 8 ur motorke, izbija agresivnost iz človeka, se mi zdi, ne? Popoldansko agresivnost. Ne? Mislim, da štilerce najbrž strese ven agresivno. Ja, až kako je, sej ti veš, ne? Ja. Stare motorke so bile še brez amortizacije, ja. Ne? Tisto pa res drma, ne? Až domejše imajo tako, je mehko, ne? Ja. Stare te pa res drma. Pa že zdaj ti čutiš roke, če ne delaš vsak dan z njo, je ja, moraš začeti počasi, ne? Če ja. Prvi dan delaš par ur, potem boš tri dni ne boš, ja, ja. Ne boš delal, ne? Ti zategne vse, ja, mislim ja. Si, mravljince, zbadi se z mravljince. Ja, ja, ja. Pa še eno presečno točko imasta vi dva, poleg motork. Ti si že lovca, on je kandidat za lovca. Oh. Jaz sem v, ja, sem... V kjerem zasavskem reverju? Ne, zgodnjesavinskem. Zgodnjesavinskem, aha. Sam dej probam, dele imam hmalo, imam spet eno čistilno akcijo za njih. Zelo zabavn in zahteven, kak bi rekel, biznis. Nisem... Vedel sem, da je ful za delati, mama je kar fejst organizirana. Ja, bi mrz kjer ga presenetil. Tudi zadnje čase je to postalo malo drugače, kot je bilo. Ne? Včasih si, pred mnogimi leti si ti postavil lovc tako, da si šel v gostilno, pa si spoprijateljil z lovci, pa si postavil lovc. Ne? Zdaj pa ni, zdaj pa to rad tako en faks. Ne? Že, ko sem jaz delal pred 8 leti, ja. Izpit 8, 9 in zdaj že, je bilo to tako en faks. Mi smo imeli, ne vem, koliko izpitov. Ne vem, če rečem, predsečeš 10, predvsej čez 10 izpitov in to res ni izpiti.
Pa tudi opazil sem, da včasih je bila, še ko sem jaz začel, ne bil alkohol dosti prisoten, ne, zdaj ga pa ni več tako niti na... Mislim, saj loč se, ne? Ja, včasih se je reklo, ne, se veš, lobec, alkohol, gozd, ne, to je bilo povezano, zdaj pa ni več tako. Ška moja generacija, pa mlajša, ki prihaja ne, ter gre bolj, malo z drugimi nameni, ki se je čas hodil, se mi zdi. Mislim, s kjer mokoli se pogovarjam, bolj, je redko, mislim, saj jaz nobenega, zdaj ne znam povedati, da je šel noter, se to kar red poka. Aj vidiš, seveda, jaz tudi nisem šel noter, zato krat pokam, jaz sem bil recimo preden sem postal lovec, jaz sem mestni človek, jaz sem odrašel po blokih, po mestih. Pak sem prišel na Kras, nekaj časa sem bil tam in tako, in enkrat me je spreletelo tako, da stvari ne bojo vedno tako lepe, kot so in mirne, in da je zgodovina taka pač, da je vsake tog časa pride do cunamija, ne. In da takrat mogoče, tudi če boš imel službo ali karkoli ne bo dovolj, in da takrat bo človek bo mogoče moral imeti svojo vodo, svoje drva, svojo nivo krompirja in svojo puško. In jaz sem se potem opisal hlovcem, jaz sem celo prej pa v življenju nisem bil živali in sem imel lovci celo seveda gnusli kot mestnemu človeku in so se mi zdeli taki psihopatski ubijalci, ne, in tako naprej, kakor se verjetno večini iz mesta. Jaz sem celo podaljšal, ti imaš pripravništvo eno leto, ne? Jaz sem celo podaljšal pripravništvo eno leto, ker se nisem pripravil, da bi ubil prvo žival v svojem življenju. Ne? In jaz sem imel res cel obred, preden sem se sploh odločil, da bom pač uplenil neko, kar se reče, ne, prvo žival, ne? To je bil bi prišič. In je bilo ok, prvič, ko sem to naredil, ker sem bil pripravljen. Ko sem pa drugič to naredil, pa sem mislil, da sem že pripravljen, se nisem po sebi pripravil, pa ni bilo ok, jaz sem pa praktično po sem šel gor v sobo, dobila me Beti gor v sobi, ker sem smihal v puški, tako. Ampak zdaj je okej, okay, jaz nisem, jaz v bistvu uplenim poprečno enega divjega prašiča na leto in to je to. In to ga imam za meso, za sebi in za familijo. Naučil sem se pač odret, ga očistiti, pač odret in tako naprej. In v bistvu vzdržujem to veščino, no, to je to. Ampak ki jih to? Na Krasu. Na Krasu, tam jih imate tak pravič, konkretno. Ja, ja, mislim, ja, ja. So pa to seveda inteligente žvali in ni to tako, da ti greš v gost po pleniš. Ja. To, mislim, greš recimo 10-15krat preden, če. Mene zanima ta tvoj obred, preden si ga oplenil. Kaj to, da se ti pripraviš? Kaj to, neka molitev svoja? Ene vrste, mislim, ene vrste molitev, ene vrste priprošnja, ene vrste poskus povezanosti z vse občim, recimo, to govorim zase. In potem tudi opravičilo in tako je pač bilo, ne, in tako je vsakič malo, ne, ne, ni to zdaj, da tam jaz nekaj počnem, ne, ampak to sebi naredim in to je to. Tudi imaš mimo grede v kulturi naši pa nemški prijagi, da daš zadnji grižlej. Ja, seveda, ja. To narediš? V bistvu prvič sem, potem pa ne več. To je lovsko obredje, ne, recimo, ne, ampak jaz ni, tudi vidim, da se lovce ne držijo več tega, samo včasih. Ampak v principu, veš, to s tem lovstvo in tako, na vse zadnje, tisti, ki obsojajo lovce, ne, jaz jih razumem, ampak na vse zadnje bi morali, na ta način bi morali obsojati tudi drugi živali, ker tudi drugi živali neusmiljeno pobijajo in žrejo in raztrgajo druge živali, ne. To je res, ne, to se strinjamo. Mogoče je bolj za obsojati to, da ti greš v trgovino in si kupiš zrezek, recimo, ne? Ker ti, ko greš v trgovino in si kupiš zrezek, si pač kupil kos mesa od živali, ki ni imela nobene možnosti preživetja, kot prvo. Kot drugo, v tej ceni, ki si jo ti plačal za ta zrezek, naprimer, ne? Je že všteta cena za ubijanje. Ti si plačal tistega, ki je žival ubil, ker se sam ne upaš, recimo, ne, oziroma ne znaš, oziroma, ne. Tako da jaz mislim, da upleniš žival za to, da nahraniš sebe in svoje familije, je okej. Okay. Če si pač mesojed. Ne. No, to. Vidim, da ste kar nekam resna. Ne se strinjam, pa rada imala te tematike, pa ful enih asociacij se odpre od tega, da recimo zdaj sem se te spomnil, ko si prijel leva prihodnosti v Benetkah, ko si imel neko znak, mislim, da srpa kladivo gor, pa si v resnici zelo kar duhovno bitje, ne? Jaz nisem duhovno bitje, kot prvo, ne, tu se razumem,
Ne, kaj si hotel s tem povedati s tem znakom? Veš, ker se mi zdi, da doskrat se, če je nekdo privrženec socializma, recimo, ne, ali pa nekih teh vrednot, da se potem izključuje ta neka druga metafizična... Zdaj ti vmes povedal, kako bilo s tem znakom. To je bila majčka z srpom in kladivom. Ne? To je bilo tako, to taka je vojaške hlače sem imel. Ne? Jaz sem prišel v Benetke pripravljen, jaz sem imel obleko za prireditev. Ne? Ampak vmes smo se ga malček ulili po poti, ne? In jaz, ko smo prišli v hotel, sem si naredil banjo, kopel, da se malo zbrihtam. In sem malo zadremal v tej kopeli, ne? Na kar so po vratih začeli vsi panično butati in tako, da moram iti v to povorko, ker tam je tudi predsednik Italije in tako naprej. In jaz sem skočil iz te kopeli in sem zagrabil prvo, kar sem imel pre sebi. Majčko mi je kupila Betty, by the way, in sem sam kupil v... tej trgovini New Yorker, by the way. Tako da to je bila ameriška, kaj je to, New Yorker, vredno ameriška trgovina. Ne? Tako da to s samim komunizmom, socializmom ni imelo prav dosti. Ne? Je pa res, da se je potem zgodilo, da so vsi si to predstavljali, kot da si imel tam nek statement ne? Prišel izvajati. Nisem ga prišel izvajati, čeprav mi je simpatičen srp in kladivo. Ne? Jaz mislim, to je čisto ok zadeva. V glavnem, šlo je pa tako radikalno dalje, da naprimer naslednji dan... je bilo v italijanskih časopisih, v levih časopisih, ne? Tako imam aj levih, sem bil jaz na naslovnici, v desnih so bili pa vsi nagrajenci razen mene. Ne? Tok daleč, recimo, prijena taka bedarija, ne? Ki sploh ni tako mišljena. Ne? Pa tudi tok daleč je šlo potem, da so mene potem smatrali tle v Sloveniji kot ultra levičere, recimo. To zrad mačke iz New Yorkerja, ki mi je kupila Betty, ne? Ne, naprimer, ne. No, zdaj smo razčistili končno v zvezi s tem. A nisi pred kratkim se videl, da si objavil nekaj z tem, da so te, celo to so dali kot referenco, da ne boš dobil denarja za neke projekte, ker si preveč, da si v bistvu slovenska radikalna levica, ki... A to bi šel dokument, ja. Ponarejen dokument ja, od CIA, ali kaj? Točno, ja. A ja, ne, to je bilo pa, to je itak, to so, kao, to je bilo, ja... Bil je problem na začetku, tudi že s kruhom in mlekom se začel ta problem, da prikazujem Slovenijo preveč negativni luči, ne? Da to v Sloveniji, emigracija slovenska v tojini je to pač štartala že v Avstraliji, ki je bil film dol, so ga hoteli prepovedati, na vlado so naredili apel, da to ni Slovenija, da njihova Slovenija je, da je dost lepša in bolj prijetna, kot kar se vidi v tem filmu. Poznate si svoj film, ne? Jaz sem po tem filmu sem opisal, kako sem jaz živel v fucking Tolminu, razumeš, neš drugega, ne? Se sem mislil, pa dobro, a vi zdaj v Avstraliji boljš veste, kako sem jaz živel, kako ne? Jaz sem dvomim, ne, ker vas ni bilo tam, ne? Tako da, to je bilo to, no. Ja. Mislim, oprosti, da sem te označil za duhovno biti, ampak priznavanje nečesa metafizičnega ali pa celo zaznavanje tega. Ja, mislim, občasno vse povežem s takimi stvarmi, ne, ampak zelo občasno, ne. Vidim, da kle ne bomo prišli daleč in bom nehal... Zastojn rineš. Točno to, nehal bom vrtati v ta spekter tega. Pred tem smo bili pri lovcih. Ne, mene je zanimalo, v Jagi se itek skozi pogovarjamo ali pa to, tako da jaz že vem, da temle za ekrani sta pubeca, sam probaš nekaj v tem povedati, ampak veš, kaj mene je zanimalo, to pridobivanje sredstva za filme, a je to res tako težko dobiti ali kar koli čujem je nemogoče? Ja, češ mene prašal je težko, češ enega drugega prašal bo rekel, da je lahko, ne. A ti z mene prašal? Ja. Je lej, zadnje desetlje je zame težko, ker pač, ker je težko, ne. Ampak kaj to meni težko, mislim pač... To meni ni lahko. Mislim, da osnovljate. Ja, ampak kaj? Ti lahko bile jasne. To že sem, ali misliš, da je dejansko neka, kak bi rekel, da nikomu nisi šeče. No, vem, kaj hočeš vprašati. Ja. No, ja, ta šunder, ki se zdaj pač, ne, to, ja, seveda, ne, mislim, glej, če ti leto za leto prijavljaš projekte, za katere misliš, da niso slabi, pa ti jih leto zavračajo, ti nekaj čas, ok, si misliš, verjetno so res slabi, ne, pa počasi začneš biti prepričan, da prijavljaš dobre projekte, govorim na Slovenski filmski center, in postaneš pozoren, ne, zakaj so ti zavrljeni, kje so ti vzeli točke, kje so ti dalje in tako dalje. Ne? In potem, ko enkrat priješ do točke, ko se počutiš ogoljufanega, direktno ogoljufanega, potem pač si reči, to je dost. Ne?
To je dosti. Še posebej, če ti nasproti v komisiji sedijo ljudje, ki kot prvo nihče ni specialist strokovnjaki za scenarij, ne? To je na vse zadnje javni razpis za realizacijo scenarija, ne? In v tem pač pravilniku Slovenskega filmskega centra piše, da mora o tem odločati strokovna komisija programska, ne? In če v njej ni nobenega strokovnjaka, si rečeš, to je zelo čudno, ne? To je zelo čudno. In potem se ti zgodi, da nasprot tebe sedijo ljudje, ki, ne vem, režiser, ki v življenju pač ni veliko naredil na področju filma, ki nima referenc, ki ne veš, zakaj je tam. In sedijo še druge osebe tam, ki ne veš, zakaj so tam, ki ne veš, zakaj so oni strokovnjaki, ker nimajo podlage, da bi bili v čemerkoli. Pa si prečeš le nekaj narobe, ne? In kot je recimo ta tvoj kolega režiser, ki nič, pač nima nobenih referenc praktično, ti zavrne projekt zato, ker tvoja odmevnost režiserja oceni praktično negativno, si rečeš le nekaj neštima. Ne? In ta šunder, ki sem ga jaz medijski pravzaprav preko socialnih medijev zagnal, ne? Jaz vem, da se to meni ne bo obrestovalo. Ne? In bom kvečemu drežen kakšnega maščevanca, ne? Maščevanjeca. Ne? Ampak jaz sem hotel upozoriti na to. Ne? Jaz sem hotel, da se to vidi. Zato sem jaz imena in prinke izpostavil, zato sem jaz začel o tem govoriti, ker pač zadeva ne more tako naprej. Ker tudi, če pogledate, če taki ljudje odločajo o tem, kdo bo delal film in kdo ne, rezultat je pa tle. Celovečerni film slovenski že praktično že 8 let ni dosegel nobenega večjega mednarodnega preboja. Ne? Ja, Medtem ko pa kratkometražni je pa izjemno uspešen, ampak kratkometražni nobenega ne zanima. Ne? To ni predmet poželenja, no? Bi rekel človek. Ne? In zdaj mislim, da je čas, da se to ustavi. Ne? Čas je, da se ustavi to, da neuveljavni režiserji v komisiji, ne govorim samo o meni, ne, zavračajo projekte uveljavljenim režiserjem, ki so že nekaj naredili in ki imajo potencijal. Ne. Ne govorim samo o sebi. To so še drugi uveljavni režiserji, ki tam praktično popušijo. Ne. Na drugi strani pa sedi en človek. In kdo bi mogel sedeti v komisiji, pa me ne zanima po imenu in prijemku. In tle problem, je treba izpostaviti problem, kdo je za to odgovoren. Odgovorna je to direktorica filmskega centra, ker tako ljudi, če si ti direktor filmskega centra in če ti želiš dobro slovenskemu filmu, ti ne možeš dati v komisijo ljudi, ki nima referenc, ki ne vejo, kaj scenarij. A jih ona neposredno postavlja? Neposredno. Tako da jaz apeliram na vse skupaj, da ne se to počasi konča. Ne? Jaz bi si želel recimo videti strokovnjaka v komisiji, in če mi on reče, če ga jaz priznam za strokovnjaka in mi on reče, ne, tvoj projekt ni v redu, če jaz njega priznavam, če on ima reference, če on ima, bom jaz tiho, bom rekel, super, priznam, vzamem na znanje, grem domov in bom izboljšal projekt in se vrnem. Ja, tako te pa mine, ne? Ja, mislim, ja. Zdi se ti kot prvo narobe, kot drugo pa celo žaljivo. Žaljivo do tvojega dela, do vsega tega, kar si do zdaj doprinesel slovenskemu filmu. Uh-huh. No, se zadnje, tako lahko neskromno rečem, da sem jaz pa še par mojih kolegov takrat recimo tem v konc 90-ih začek, da smo praktično postavili slovenski film na svetovno prizorišče. Ja. Ne? In zdaj, če ti dobiš tako nespoštovanje, si rečeš, mislim, nekaj tle neštima. No? Uh-huh. Ja. Ampak kaj je to? Mislim, meni je ta, ful me je čud, da ni. Pa ni što so temu, da bi ti oni, oni ti zelo ne zavrnejo scenarije, scenarije zelo pozitivno, mm-hmm. Pa iščejo druge kategorije, pa ti tu ena točka, in na koncu ti lih odzame toliko točkic, da padejo. Koliko je tebi zmanjkalo? Meni je v zadnjih prijavah mi je zmanjkalo, govorim pri 100 točkah ali pa pri 75. 1,66 točke, 1,33 točke, nič cela 66 točke in nič cela 33 točke, recimo, ne? Fuck. Naprimer, že to je, ne vem, a je to slučaj, a je to, ne vem. Pa ni problem, da te projekti, ki so bili sprejeti, da je bili slabi. Ne govorim o te, mislim. Problem je, da itak narja premalo, to je prvi problem. Ja. Mislim. Problem je sam nereferenčno oziroma neobjektivno ocenjevanje. Glej, lahko smo še malo bolj ostri, ne? Lahko smo še malo bolj ostri, ne? Pa direktni, ne.
V zadnjem času se oblikovala ena skupinca dobro organiziranih avtorjev, ne bom jih izrazeniti naštev, pa tako, če bi jih lahko, ki se izmenjujejo kot člani komisij na slovenskem filmskem. Če greste, to ni nakladene, imate tam njihovo stran, SFC, pogledate pač arhiv, ne, kdo je bil v komisijah, kdaj, in boste gotovili, da se rolajo po komisijah eni in isti ljudje, ne, ena in ista skupinica, ki so dobro organizirani, ki zasedajo tudi funkcije v filmu slovenskem, vseh možnih organih, in eden, enkrat je eden, enkrat je drugi, in če pogledate, kdo je pa dobil projekt, recimo v teh zadnjih 8 letih, recimo 7, boste spet naleteli na njih. Ne? To je pač to. Evo, zdaj sem bil direktno, ja. Zaključimo temo. Zmena. Ja. Okay. Nekaj, to je frustrajoče za vsega, karkoli v ja, samo to se že nekaj časa ja, ve ja, in govori, to vsi ja, vemo praktično, ki se ukvarjamo s filmom, ampak nihče se pa ne upa tega ja, na glas reči, ker vidi, da se tisti ljudje bo spet na njih naletel, ne? Spet bo naletel in bo pač... Spet bo blokada. Bo pač adijel, ne? Ja, ampak je pomembno dobiti doma sredstva, zakor jih tujini ne moreš, ker ti si dejansko toliko priznan tujini, da bi komod biti dali Italijani denar ali pa... Glej, sistem ne, evropskega filma je tak, da ti moraš dobiti najprej osnovo denarja doma, potem pa dobiš kot producenta. To je prav povoj. Ja. Jaz bi lahko šel v Italijo, pa tako, ampak jaz ne želim biti gastarbajter. Zakaj bi jaz moral biti gastarbajter? Zakaj bi jaz moral iti v tujino delati? Zakaj ne bi mogel v Sloveniji delati? V čem je fora? Jaz imam otroke, zakaj bi jaz moral biti tam pa priti vsake pol leta pogledati otroke? Čemu? Zakaj bi moral iti v tujino? Jaz sem bil vabljen v tujino, že zdane pa nisem šel. Zakaj bi jaz moral? Jaz sem cel svet že videl, mene ne zanima. Zdaj, če mi pokličil na festival, včasih smo nagrema, razumeš, kaj se mi ne da. A veš, ne. Meni je tle ok zdaj trenutno. Mm. Dobro, zadnji projekt, ki ga pišeš, je Hotel Alkohol. Ja. Scenarij za celo večerca. Mm. Pisal si ga več let. Ja. A vemo, sinopsis je že znan ljudem, ali ga imaš samo zase? Ne, mislim, jaz ful ne rad govorim o svojih projektih, zaradi tega, ker če govorim, čim začne govoriti, se še začne dolgočasiti, kot prvo, jaz sam. In projekt mi postane malo manj zanimiv. Nisem ta tip človeka, ki uživa v govorjenju o svojem projektu. Raje poveš to skozi projekt sam. Ja, in ne projekt govori sam zase. Ja, ja. Razumem. Mm. In kot te poznam, boš najbrž šaril, dokler ga ne boš naredil. Absolutno. V kakršnikoli obliki. Absolutno. Danes po noči smo snemali, ne glede na vse, smo snemali teaser, napovednik za Hotel Alkohol, tle v Ljubljani. Mm-hmm. Zelo sem tudi malo čuden, ker sem spal samo 2 ure, nisem mogel spati od adrenalina in je bilo fantastično, naredili smo enega težjih prizorov iz filma, bilo je res dobro, tudi prvič sem sprobil te igravce, ki so bili predvideni in zdaj sem se pa šele res napalil, ne? Zdaj me pa nič več ne ustavi. Se pravi trailer pred filmom? Ja. Kar samo pomeni, da človek... Ki ga bom tudi predal na ob naslednji prijavi na Slovenski filmski center, pa da oni malo povohajo, kako je to. Ampak je to druge potrebno, da delaš trailer pred filmom? To je tvoja stvar, ne? Aha, okay. Ja, mislim, tle je tvoja mislim, dobra volja, ne, če hočeš, ne, govorimo... Nasploh. Ja. Meni se zdi, da če nekdo naredi trailer pred samim filmom, da ima zelo jasno vizijo, kakšen bo film zgledu vnaprej, da ne eksperimentira, bomo videli. Ker se mi zdi, da tudi pri tebi je to, da imaš neko pozo umetnika ali pa in vizualno in z vsem, ampak vseeno, ko pa delaš, se mi zdi, da imaš zelo lucidno vizijo, kaj delaš. Jaz, kadar delam, se spremenim. Ne? Moj ego ne obstaja več. Ne? In poskušam samo tvoriti iz tega, kar počnem, eno organsko celoto, v katero želim vključiti vse. Ne? Se pa vse moje sodelovce, prostor, čas, vse. In poskušam biti ne umetnik, kreator, ampak medij. Ne? Se pravi medij, tisti, ki zaznava. Ne? Celo mislim, da je biti umetnik, da je bolj povezano s tem biti medij, kot nekdo, ki ustvarja, posameznik, ki ustvarja. Ne? Mislim, da pravi umetniki, pravi genialci so bili bolj mediji. Meni to včasih seveda večinoma mi ne rata, včasih mi pa rata. Čutim, takrat počutim, da mi je to uspelo. Ne? Pa povezati ljudi na vrstu, da ne pa ekipo. Tudi. Jaz sem začnem filma, dokler v bistvu ne zanimiram zadnjega člana ekipe, a veš, tudi un, ki odzadi za kamionom prižiga in ugaša agregat, ne, tudi do njega grem, tudi z njim malo prežim časa. In še rekel, ko čutim, da je on napali, ne, takrat zdaj začnem snemati.
ker ekipe se pa ni vedno nek dobro počutje na vseh ekipah. To ekipah, je ne? Pa vse, to, se tudi ta, stvar, ta stvar je pa absolutno odvisno od režiserja. Ja. Absolutno od režiserja. Če on ne zna, če on ne zmore tega narediti, potem pač on ne zmore. Ne? Je pa to njegova odgovornost in pač ne zmore. Jaz zmorem. Lahko samo zavestno rečem. Ja, ampak imate prej, mislim, se verjamem, ampak imate prej, ne vem, mitinge, žurk, da se folk spozna. Lahko imamo, lahko nimamo, ne, jaz ponavadi imam kar priprave močne in s tehnično ekipo, in z igravci, še posebej z igravci, intenzivne, dolge vaje, druženja, vse živo, ja, tako. A si ti snemal še na trak? Ja. Kjer je filme? Z Janezom Burgerjem, ki je on režiral v Leru, ja, ki sem jaz skupaj z njim pisal, potem je bil Kruh in mleko, je bil še na trak. Pa od groba do groba. Od groba do groba je bil še na trak. Ja. Zadnji, ne? Čak, je tudi Arhev bil še na trak, se mi zdi. Je valjda. Ja. Tudi Arhev bil še na trak. V Arhevu si uporabljal neke frekvence oziroma tone lune? Ne, uporabljali smo, mene tudi zelo zanima zvok, ne, in takrat me je zelo zanimal zvok in jaz sem hotel imeti v bistvu zvočni vpliv. V filmu prisoten zvočni vpliv vesolja, ne? Vesoljskih pač teles. V ta namen smo tudi, ja, in zemlje same, ne? Uh-huh. V ta namen smo delali neke vrtine, noter zabijali palce kovinske, gor obešali senzibilne mikrofone in snemali vibracijo zemlje in to. Smo pa tudi dobili te fajle od NASA, ne? Oni v bistvu v NASA ameriški, pretvarjajo te signale, ki prihajajo iz vesolja, pretvarjajo zvok, ne, oziroma snemajo zvok, uh-huh. ki prihaja iz vesolja. Ne, imaš, tam imaš gladko, dobiš v fajlu, ne vem, zvočni zapis Saturnovega prstena, recimo. Ne. In jaz sem to tudi uporabljal v filmu, jaz sem vedel, da tega ne bo nihče zaznal, ne, naprimer, ne, ampak verjel pa sem, ne, da se to na neki podzavestni ravni, a veš, da to gledalc občuti nekako, ne, čeprav ne ve, oziroma niti ni važno, da ve, ne. No, tako, kaj si vprašal, to je to. Kar zanimivo. A je to, a so dejansko pol, ko se odvije špica, je tam zvok tudi NASA? To se pa ne spomnim. To je bilo zanimivo. To se pa ne spomnim, če smo to navedli. Ja. Ja, kaj sem se spomnil prej, zdaj sem se spomnil. Ljubezen je kos mesa, ja. Kjer si glih govoril o tem, kako si se naučil parat prašiča, pa tam je Petko, ne, parat prašiča. Ki tega razrezuje navadnega prasca. Pa Mojca igra noter, Fatur, ki je bila tudi v Leru, ja. Kjer ste imeli, prav v tvojih koncih se mi zdi, ali kje, na Bovškem, pri Tolminu, ne vem, kje ste imeli vaje, ful vaj, ne? Ful, za kjer film? Za v Leru. Mi smo ful vaje, ampak jaz sem izjemno slab spomin, ne? Tako ne spomnim se, kje smo imeli vaje. Ne spomniš se, vse ne, niti ni bistveno. Ti si za to vlogo, mislim, da dobil več nagrad za glavno moško nagrado, če se ne motim, celo v Ukrajini, pa v Rusiji. Ja, viš, zanimivo, dobil sem v Moskvi in v Kijevu, ki je zdaj ne ta pizdrija, ne. V Kijevu sem dobil nagrado Yves Montand, po francoskim igravcem, ne. Za glavno logo, ne, dobil sem v Nemčiji, dobil sem na festivalu slovenskega filma, bil sem stopil igralec leta, tako da je bilo kar ene pet nagradno. Tako. Preden si sploh. Jaz sem eden najbolj nagrajenih slovenskih igralcev. Ja, pa si režiser zdaj bolj kot ne, ja, rafiniran. Ja, takrat pa še nisem bil. Ne. Si bil še igralec, pa scenarist si bil pa že pred. Najprej scenarist, potem ja. Igralec, potem režiser. Ja. Ja. Rob Stoletja, kdor ni gledal, da se ga pogledati, najdu sem ga na internetu. A ja? Zasedba je brutalna. Iz tiste zasedbe, ne, vse boš ti boš vedel, ko jaz, ne, ampak iz tiste mladostniške praktično zasedbe, filma, ki je bil narejen po mojem scenariju, tudi Urška Kos super zrežirala, vsi tisti liki mladi, ki so bili tisti filmu, so praktično neki zdaj, ne, neki pomembni liki. Ne. Mm-hmm. Zanimivo, ne, kakšna. Med drugim tudi ena gostja, Femičo, Tija Nazinajč. Ne, seveda, ja, seveda, izjemna. Ja, izjemna. Ja. Izjemna. Ja, okay. To je bil, vemo, Grossmanova nagrada, ne, za scenarij kot študent. Probal si pred arheologijo, si probal še en drugi študij, fizika pa... Fizika. To ni šlo? Ne, bil sem eno leto na fiziki, potem sem šel delati na morje. Naredil sem par izpitov, šel sem delati na morje v en počitniški dom, kjer se je marsikaj zgodilo. Jaz sem se tam v eno žensko zaljubil in potem sem prepozno prišel na faks nazaj. Pa tudi vmes sem že čutil, da nisem jaz za to, ne? Da sem premalo fuknjeno inteligenten, ne?
kot so oni. Ne? To je, mislim, to je res težak faks. Sicer jaz imam narejeno naravoslovno matematično gimnazijo, smer fizika, ne? Srednjo, ampak tam moraš biti res zavzet. Res, recimo podatek, mislim, da je na smer fizika težja matematika kot postranski predmet, kot je na matematiki. Ne? Vsaj tako samo mi se spominu, ne? Mogoče lapam, ampak mislim, da je res. In pol potem, okay. Je pa dva moja bratranca sta fizike, naprimer, ne, jaz bi bil tretji, ne, naprimer, ne. In se ne spodobi. Ja, to je pa že malo, mislim. Preveč. Ja, za eno familijo. Ja. Dobro, kaj, vem, da si kaj hotel iti v Izrael, pa si pristal pol v Grči, pa pobiral pomaranče, ali celo, si pol v Afriko padel, tudi, to pa ne. Sem ja, tudi, ja. Mislim, jaz sem tudi v Izrael sem pristal, pa najprej sem delal. Hotel si tu vojsko celo njihovo, ali ne? V Južno Afriko vojsko sem hotel iti. Najprej v Izraelsko, ja, zato ker nisem imel denarja in sem izdelal, da je to zatočišče, ne. Posem pa banane, na plantaža z bananami sem delal, da sem zaslužil za naprej. Posem šel, hotel sem iti po Južno Afriško republiko, živeti. Aha. Imel sem 22 let, ne, in sem bil malo naivan, v Južno Afriško republiko sem šel zaradi dveh razlogov, ker sem slišal, da so tam belci privilegirani in da je klima odlična, ne. In sem izdelal, to pač top. V določenih predeljih so zelo privilegirani. Takrat so bili vseh. Pa so, zdaj pa jih obratno. Zdaj pa obratno. Ne? Ja. Tako je to. Dobro. Ne, ampak to je... Potem se potepil po Afriki, ja. Kjer je bilo zelo divje, zelo lepo. Ampak kje je ki pa Afriki? Vzhodna Afrika, aha. Kenija, Tanzanija, v glavnem pa tako. Potem se pa nekaj zgodilo, da sem se moral obrniti pa idemo. No. Pač ena... No, ne bom nisi razlagal. Ne, vse ne rabiš. Mislim, da jaz čutim, kaj je, ampak ne bomo o tem. Ampak recimo, da je vesolje sporočilo, vrni se, in kot je tudi reklo, jebi se. Pač, ampak tako pač je. Si to je življenje, zdaj pa je zanimivo, polno nepredvidljivih stvari. Ker sem hotel, jaz bi se še malo prav na Mojco skoncentriral, ker si se loval večkrat z njo od groba do groba, ker mi je bila briljantna, v bistvu ljubezenje kos mesa in v Leru. Ne? Kako zbiraš to ekipo, ko te igralce, ker se mi zdi, da jih vedno res, tudi ene predstaviš na novo, ene vzameš, ki so že preizkušeni in narediš, kaj te vodi pri... Ja, v Leru je zbral Janez Burger, ne, je zbral odlično, ker mi dva so pač tam imela določene prizore z Mojco in z njo je bilo takoj, cek, razumeš, takoj občutiš z nekim igralcem, ko igraš, govorim zdaj zase kot igralce, takoj začutiš varnost. Ne? Tako ti je jasno, aha, s temo pa fenomenalno sodeloval, a veš, tudi ena taka notranja naklonjenost, pa celo ljubezen v tem smislu, a veš, ne erotična zdaj, ampak... Platonska, ne? Ne platonska, niti ne platonska, ampak tako, rad imaš človeka, kar nekrat, zelo hitro imaš rad enega človeka, ne? Nekaterih pač nimaš hitro rad, ali pa jih sploh nimaš, en ti pa takoj pri srcu se pozna, če to vsak pozna, ne? In z Mojco takrat je bilo pač takoj so bila cap, je bilo sploh nobenega problema in tako. In tudi zaradi tega sem jo potem vzel od groba do groba, no, ki je bila izjemna in tako naprej. Mm. Mm. In je bil ljubezen kos mesa pred tem filmom, ne? Pa se ne vem. A ti delaš te kratke filme, da ono testiraš vse stvari? Ali... Ne, nič ne testiram. Jaz rad delam kratke filme. Ja. Meni je to isto, kot delajo celo večerce. Jaz to ne vidim nobene razlike. Je še reklame, časih kakšno naredim jemljen, kot je to pač film. Ne? E si, na zadnji, ker sem videl od kratkih filmov, je ta, pa ne to, ker si delal s Primožem Pirnatom, ker je on ta oče, ki... A ti mene vidiš, misliš. A ti mene vidiš, ne? Predtem si delal še eno glas za, mislim, da en festival poezij... A, Verzopolis. To. Ja. Verzopolis, ja. To sem me pa klical za založbe Beldrina, če jim naredim en tak kratek oglas za evropsko platformo poezije, Verzopolis. In sem pač to naredil in ko sem jim to predstavil, so rekli, sicer je lepo, ampak to je kratek film, ne. Se koliko bom zmontiral na krajše, ne, sem zmontiral na krajše, so bili zadovoljni. In da sem pa to vzel kot kratek film in tudi, ampak nobenemu nisem povedal, da je to reklama, ne. V bistvu, ne. In so vsi verjeli, da je kratek film, kar v bistvu je, ne. Ja. In je celo odprl slovenski filmski festival, ki sem ga dol prijavil, ne. Tam sem ga tudi videl. Je. Pa, veš, kaj sem izdelal? Tam sem zaznal, da je ful en velik poudarek na zvočni kulisi, kjer se skoraj zdi kot neko zvočna pripoved z slikovno podporo, niti ne obratno. Je. In se mi zdi, da greš več v tej smeri. Je to res, ali mi že... Pa, jaz posvečam seveda dosti pozornosti zvoku, ne, ampak
jaz kadar delam film, si želim recimo, da bi vsi ti lejeri, ne, recimo zvok, slika, ne vem, igra, karkoli pa že je, ne, da bi potem, ko se združijo, da bi da v bistvu ustvarijo en nov nivo, ne, ki je po bistvu na nek način metafizičen. Uh-huh. A veš, zaznavaš nekaj čudnega, nenavadnega, nekaj lepega, a veš, ne, da se nekaj zgodi iz vsega tega, kar se staviš, da se nekaj zgodi, kar je vse obsegojoče, lepo. In če mi to uspe, sem ful vesel in zadovoljen. Jaz temu pravim atmosfera filma, kakor da bi rekel karakter človeka. Ne. Mene privlačijo filmi, ki ga po par minutah čutiš, da ima atmosfero svojo, a veš, ne, tako zaprto, pa krati ekstremno odprto. Ne. Kakor da bi srečaš karizmatičnega človeka, a veš, ko od njega seva, ne, a veš, je veš, da je zanimiv, veš, da je cool. Ne. In podobno gledam tudi na filme. Ne. To je en tak zaprt organizem, ki mora sevat navzven. Ne? No, to se hodil. Všeč mi, kot nekje končaš, reči, ok, tle naprej ne vem več. Ko se sam sebe ne vličem. Ok, the best, dobro. Ja, gledam to, da si diplomiran arheolog. Mimo grede, tega tvojega profesorja sem zadnjič poslušal pri Vidi Petrovčič Šprajca. Ne? O, Ivan Šprajc? Ja. On je fenomenalen. On je bil moj profesor za arheoastronomijo. Ne? In že takrat se mi je zdel izjemen lik. Sane, kaj točno to pomeni? Arheoastronomija. Ja. Pa to je v bistvu arheološka veda, ki proučuje korelacijo med davnimi kulturami in njihovimi pač ostanki in konstelacijo vesolja oziroma zvezdja takrat. Uh-huh. Ne? In ti na podlagi, recimo on je en od pionirjev, on je izjemen arheolog, on je po mojem mnenju je on edini danes živeči Indiana Jones. Ne? On dejansko odkriva po Jukatanu in dol po džunglah. Na podlagi svojih izračunov pa svoje intuicije on predvidi, kje se nahajajo ostaline iz določenih obdobij, ne? Gre tja in v večini primerov najde. Ne? Veš? Ker kaj tretira, da se glede na ozvezdi in določene to, kulture, ne, so gradile in se ravnale po določenih nebesnih, aha, pojavih, ne. In računa na to, da se tam takrat, recimo, da se najboljš, ja, videle, recimo. Ja, on se pravi potem, mislim, ja, ne samo on, ampak preračuna, ne, kako se ozvezdje, mm-hmm, spremenilo do tistega časa, oziroma, ja, tistega časa do danes, ne, in potem, ne, ma ne samo to, še ogromno drugih faktorjev, ne. In potem predvidi, in on je dejansko raziskovalec, on je odkril ogromno stvari tam, on je zvezda arheologije. Ne. Kaj pa v Sloveniji najbolj zanimivo arheološko najdbišče? Ne vem, veš, ne, to vsak ima svoj fokus, ja, ne, recimo, ne vem, jih je kar dosta, ne, čeprav, ne vem, mene je najbolj zanimalo pri arheologiji, jaz sem tudi diplomiral, ja, iz podobne stvari, ampak tle v Sloveniji, kar ne iz arheoastronomije, ampak iz arheološke topografije, to pomeni, mhm, odkrivanje potencijalnih novih najdišč na podlagi podatkov, ki jih imaš, vseh možnih lerjev podatkov, ki jih imaš prej, te podatke sestaviš, plus tvoja intuicija in potem ti predvidiš določene točke v prostoru, ne, kjer je v določenem obdobju nekaj bilo. In jaz sem 3 leta hodil po terenu, ne, in kar se mi je zgodilo, je bilo to, da po enem letu in pol, 2 letih sem začel pridobivati intuicijo. Ne. Nisem se zanašal več samo na podatke, ampak kar je tak skupek, si ti vsega enega znanja in ti hodiš po terenu in že kar slutiš, tam je bilo nekaj. Ne? In dejansko si potem, to sem bil zelo zadovoljen, ker potem, ko sem že prenehal z arheologijo in sem vsake toliko časa mi je kdo javil, kakšen arheolog, tam iz Tolmina predvsem, mm-hmm, ne, da so dejansko dobili eno stvar tam, kjer sem jaz predvidel. Ne? A veš, to so ful zanimive stvari. Mi smo pa že imeli v zgodovini enega arheologa slovenskega, to je bilo pa pred 100 leti, še, ne vem, to, še več. Jernej Pečnik je bil, to je bil en čist tak, niti ni bil izobražen arheolog, ki je bil znan po temu, tu najemali so ga ti bogati, ne vem, avstrijski arheologi ali pa tako, ne. Ja. On je hodil po terenu in kar govoril, ne. Tle, tam, praktično, ne, na koncu že je bil že toliko. Zveliziran. Toliko se ufural, ja, razumeš, toliko je bil povezan s tem, ne, da je kar,
Ampak skor, na, zdaj malo pretiravam, no, ampak ja, na ta način. No. Ampak na podlagi intuicije, kaj to pomeni, da računa... Mislim, intuicija je skupek znanja v bistvu. Ne, to vem, vem, ampak kaj recimo gledaš, recimo, če je reka tle pa tle, tak da, brek bi mogla da, biti tle neka pot, recimo. Recimo, ne, ja, na primer, ne, ali pa oblike v naravi, recimo, a veš, prepoznaš, kjera je mogoče delaš, tudi če je zdraščeno, pa tako, mm-hmm, ne, vse, vse, skupek vsega, razumeš, ne, skupek vsega, kar si slišal, vedel, pa še te intuicije, ki si ti stalno, če to počneš, v bistvu razvija, ne. Ja. A veš. Koliko miš, da neodkritih teh najdišč pri nas? Ogromno. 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 Vedno, kakrkoli v Ljubljani kopla in se presenečim. Ogromno, mislim, ogromno. Je... Ljudje že dosti čas živijo, ne? Kaj, ja, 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 ja. Ampak seveda, nekateri prostori so dost bolj primerni za življenje, ja, kot drugi, ne? Recimo fenomen je Kras, kjer jaz živim. Kras je... neverjetna pokrajina, zato ker človek se nikoli v zgodovini ni naseljeval tam, kjer ni vode površinske, ne? Na Krasu ni površinske vode. In posim, zgodovina pa taka, ne, da tja so verjetno šli eni iz čiste nuje ali pa bili izgnani, mm-hmm, ali pa so neki dobili za to, da so tam živeli. Ne? Recimo, vse alpski prostor iste, ne bilo? Ja. Po navodilih jo... Samo, v alpskem prostoru, ja, je voda, voda je pa prva stvar, ki človek da je rabi. Voda, ampak ja, tam, kaj, recimo, ko sem jaz pa tetih ribi, mislim, da je bilo po navodilih nekega nemškega... Ja, da so se tja naselili, recimo. Da so se tja naselili, ja. Tudi na Tolminskem je tako, ja. Ja. Imaš ti prav vasi. Tudi, recimo, zgodilo se je, nemški rut, recimo, je vas v gorugenih grapah pri Tolminu, kjer so, ja, specifično nemški kolonizatori bili in tako naprej. Dogajalo se pa tudi to, da so določeni gospodari teh področij so podelili določenim ljudem iz njihovih krajev gor, ne, prostor za kolonizacijo praktično, za naselitev in so bili oproščeni davka, da so šli na to, mm-hmm, malo teže, ja, ja, obladljivo področje in tako naprej. Ampak doma so verjetno nisem imeli nič in sem rekli, evo, tam imaš naseli tisto malo, a veš, malo, ja, kultiveri in tako naprej. Ne. Različni razlogi so bili za to. No. Nekaj, jaz sem, vem, da smo se liko zanič menili, furali smo se po logarski in me nekdo začel spraševati, zakaj se tle ljudje. Pa, ve, pa sem se spomnil, da je bila neka taka fora, ja, pa, pa davki, to sem čisto, ja, zavljal. Ja, ja, recimo, pazi, Kras, ne? Ja. Na Kras, Kras, ali pa cela zahodna Slovenija, pa cela južna Slovenija je polna uskoških familij, ne? Tudi prinki so taki. Mm. Ti če gledaš, ne vem, Posočje, Goriška Brda, Kras, to je vse, zamejska Slovenija, mm-hmm, to so vse uskoški prinki, to so vse prinki iz Balkana, ne? Tudi Govorica je... praktično srbsko-hrvaška, ne, osnove govorice, ne, recimo, nimamo dvojine, ne, ampak mi, eni rečejo, nimamo dvojine za Italijo, ni res, nimamo dvojine zato, ker je ta jezik, ampak, recimo, kako se reče na Krasu, enkrat, dvakrat, trikrat, ti boš vedel? Enkrat? Kako se reče enkrat? En bot. En bot, ne, en bot. En bot, dva bota. Dva bota, tri bote, jaz, ja, sem rabil 20 let, da sem poštekal, odkot to pride. Odkot to pride? Je dan po dva, po tri put. A, put, pot, bot, sveda, ne? Bot, bot. A veš, če gledeš ti gledat, koliko je hrvatizmo v primorskem dialektu, ne, jih je ogromno, ne. Uh-huh. In tja so bili naseljeni v skoki. V skoki, v času, pač, ker je Turčija ekspandirala, ne, najprej so se borili proti Turkom, potem niso mogli več in bili so pa izvežbani vojščaki iz roda v rod. In tle so jih razne, tle, pač, opcije, tle, ki so tle vladali, recimo, so jih uporabljali te v skoške družine, ki so bili vajeni bojevanje. To so tudi belokranjci, ne? Tudi belokranjci, seveda, seveda. Seveda. So jih uporabljali kot najemniške vojake, ki so jim v zameno, da so jim oni stražili mejo, so jim dali zemljo in pravico, da tam bivajo. E? In ob celo oprostili davkov vsaj prva leta. Ja, zaročno obdobje. Ja, oni nisem imeli kje živeti in ti sem rekli, evo, tle živiš in, in živi, in, ampak si pa dolžan braniti, recimo, ne vem kaj, ali ne, ne vem, katerokoli pač reformacijo politično, ki je tle bila, ne. In so vedno, če gledaš, kje so skokali, so bili vedno na nekih mejah naseljeni, ne, vedno so, uh-huh, in bela krajina, krajina meja, vedno, ne, ali pa tle po Soški dolini, ali pa Brda, ali pa, uh-huh, in tudi jaz, večina zamejskih Slovencev, tako, nisem večina, velik del zamejskih Slovencev v resnici ni slovenskega izvora, tudi po prinkih vidiš takoj, so vsi naič večinoma, ne, ampak so se pač poslovenili, ne. Ful, zanimivo, ja, ker pozabiš to, ker je... Tudi recimo moja vas, ker jaz živim, ne, zdaj, ja, Kopriva. Kopriva je v enciklopediji piše, da je uskoška vas. Ne. To je, govorimo o 15-16 doletju. Ne. In tudi stari zapisi govorijo, kako so se prebivalci, mislim, da celo Valpazor govori, kako ko so prišli v skoki se naseliti na Kras, kako je prišlo do velikih trenj med prejšnjimi pač, originalni. Ampak kaj je to prazen prostor?
Ni bil prazen prostor, so bili neki naseljenci, ne, že odprej, ne, ampak ne dosti, ne, je bil, ampak je bil predvsej praznik, ni bilo vode, se pravim, ne. Ja, ja. In tudi piše v teh treh, recimo v cerku v moji vasi je sveti, sveti Elija, ne, sveti Elija ne dobiš, mislim, da samo še en ali dvesta še v Sloveniji, ne, jih imaš pa dol, ne, potem, ne, to je ni, ni tipična katoliški, ni tipičen katoliški ta, Patron, tem štajerce imajo pa Jurija, recimo. Ja, ja, svoda, ja. On je pa, on pa zmaja obija in je posod, kamorkoli priješ. Ja, ja, ja. In kje to, prebiraš, kje išeš te informacije? Mislim, zakaj? Ali se pogovarjaš z ljudmi? Pa ne, mislim, to, to me je včasih zanimalo, ne, veš, tako, pa, sem, pa če to prebereš, slišiš, ne vem, karkoli. Pa itak sem arheolog, pa mi to malo, malo brskanje po, po zgodovini zanima in tako. A se slučajno spomniš, zakaj se tudi alpski prostor tam, jaz sem čist pozabil, za to pa me zdaj spet zanima. Zakaj je bil tam naseljen, če se slučajno spomniš? Pa glej, ti visoki prostori, pa tako, ne? Ogromno je bilo pretresov na določenih področjih, veš, udirala so plemena agresivna, ljudje smo taki, da iščemo prostor in pri tem uničujemo druge, ne? In v teh hudih časih so zavedno tisti, ki so bili pač šipkejši pred vdorom in kogarkoli, so zavedno umikali. Ne? Oni so hoteli ohraniti življenje, ne? Ti ohraniti življenje, tako da se nekam umakneš, kjer si nedostopen ali pa težje dostopen, recimo, ne? In se pa, imaš dosti tega klanja, imaš dosti, da, da ne moreš zaspati, brez da bi se bal, da ti ubijajo otroke in nekaj moraš narediti, recimo, ne? To je, se mi zdi, najbolj osnovni. Yeah. A veš, ohranitev življenja, ne? Raj brek kot smrt. In ti, če greš nekam, ja seveda, če greš ti nekam, ne vem kam, v Božjo mater, razumeš, imaš več šans, da oni se mu ne bo dalo za tabo gore, razumeš? Pa tudi ve, da nimaš gor samo eno kočico pa dve kozi, a veš, in se mu niti ne splača, ne? To, po mojem je to prvi razlog. Drugi razlog so bile včasih, so bile rude, recimo, nek so bile visoko gor v hribih, ne? Rude, rudniki so odkrili, ne? Že v železni dobi, recimo, ne? Naš primer, ja, na primer. In čim je rudnik, veš, poje biznis, poje, po ne, najprej hodiš gor, pa si gor postaviš kolibo, pa pride tvoj šefe, vidi, da ti delaš, da ti, po mu postaviš gostilno zdravo, ne razumeš, ne? Če še da je on ta klar, ki ti ga je on dal, da ga posliš v njegovi gostilni, recimo, ne? Se počasti razvije naselja, ne? Zdaj, malo, karikiram, ampak v bistvu je tako, ne? Veš? Ja. Ja. Ja, mislim, da življenje je ful praktično, da, da če greš gledati po praktičnosti, pol se nekaj logično, ni nekih višjih ciljev, ampak samo potreba rodi nujo. Veš, fajn si izpostavil ta strah, se mi zdi, ker smo kle neki trije, da ima reči, storjalci na različnih področjih, ali pa si vsaj domišljamo, da smo. Meni gre na živce, ne da se mi več ustvarjati iz, iz frustracije in straha, ampak iz te neke rodovitnosti, ne, jaz se grdo izrazim, nočem ustvarjati zaradi majhnega pimpek, ampak zaradi velikih jošk, ne. Tega nisi štekal, ampak dobro. Pa, da, da veš ta plodovitost, da daš... A, okay, okay, štekaj, zdaj štekaj. Veš, da ni uno iz frustracije zaradi... Ja, ja, ja. Ampak da si renesansa, no, da ta... Razumem. Iz prebohotnosti, iz preobilja ti ustvarjaš, ne pa iz v bistvu straha pred smrtjo, ne. Se pa polno, mislim, mi je lepo to, kar si rekel, ampak za svoj primer lahko govorim, pa bomem za primer marsi kakšnega umetnika, mislim, da moraš predelati vse stopnje tega, ne, in mislim, da je človek mlad, ne, vsaj jaz sem bil tako, da sem dosti ustvarjal tudi iz strahu ali pa ogorčenja ali pa ne vem česa ali pa zavračanja življenja, ne, se pravi iz neke samo destrukcije, samo destrukcije. Ampak je pa zelo lepo, ko priješ potem v fazo, ki pa ustvarjaš zaradi lepote, iz lepote same, recimo, ne, iz želje po, ne vem, po ustvariti nekaj lepega, nekaj, še posebej, če govorimo o samem procesu dela, ne, veš, ne, neka lepota, neko, ne, sozvočje, harmonija, ne vem, karkoli. Ampak mislim, za me osebno, meni je bilo potrebno tudi obdobje samo destrukcije, ne, v lajfu. Absolutno. Zato, ker se mi zdi, da je bolj, to smo že vzanič imeli pogovor z enima, ki je tele sedel, ki je rekel, ker sem se enkrat udobno, začel udobno počutiti, mi je začelo padati. Kar se tiče kreativnosti pa to. In je malo je strah, ki ga ima vsak, ki v tetmo foha dela, če bo preč udobno, bo pa pizda, ker naenkrat sem... Razumem. Meni nikoli ni bilo tako udobno, da bi bilo strah. Da bi se tega ustrašil. Tako, no. Se pravi, si ne ustvarjaš več zaradi strahu, si opazil pri sebi, ali še kdaj? V bistvu nikoli nisem prav zaradi strahu, no. Ampak se mi zdi, da sem moral raziskati tudi to, nikoli nisem v bistvu ustvarjal iz nečesa, zaradi nečesa negativnega. Sem pa moral imeti obdobja zelo tudi polna negativnih vplivov,
destrukcije, samodestrukcije, da sem potem prišel do točke, ko sem, ko sem moral pa narediti nekaj lepega, dobrega. Tako bom zdaj bolj natančno povedal, ne? Ja. A veš, nikoli pa nisem iz, a veš, da bi uporabil neko negativo ali pa destrukcijo za osnovo, iz katere bi samo življenje mi moralo tok daleč pritisniti, ja, da sem moral nekaj lepega, se pa moral sem moral navesiti, no, z drugimi besedami, ne. Okay. Tako, nikoli še nisem tako razmišljal, zdaj sem pač moral tako razmišljati, pa sem povedal. Ja, ti bom povedal na mojem primeru, ker, bom, ker, ker to edino razumem, ker ja, sem pač jaz in to živim, ne. Včeraj sem prvič šel na odr, da sem šel z veseljem gor, mm-hmm, pa z nekim, bi rekel, z neko forco, jaz mm-hmm bom zdaj nasmejal in mm-hmm bom razbil, ker zakaj delamo stand-up, ker je stand-up najcenejša zvrst, najverjetneje, od vseh. Yeah. Rabiš mikrofon, tudi če tega ni, ok, rabim ljudstvo, to mm-hmm pride, se bo usedli, če ni za plačati, ne rabim niti plačati. Mm-hmm. Se pravi, najcenejša oblika mm-hmm ustvarjanja. In jaz sem, jaz delam to, koliko delamo, 10-12 let približno, približno. Jaz sem vsa ta leta hodil gor z enom z eno frustracijo, mm, z eno, oh, fuck, spet, ja, oh, zato ker sem jaz in grem jaz in si grem na živce in moram zdaj to prodajati in moram, in poprijem, mm, da, oh, fuck, kaj sem jaz govoril in pol ne zaspim, mm, zato ker, ker sem govoril na odru in je bila konstantna ta frustracija. Prvič, ampak to se mi je zgodilo, ker ne vem, ker imam v zadnjih 150 dneh 120 nastopu in sem lahko zgradil to samo zavest, mm, ampak in po 12 letih še, kar, je, kar se mi zdi grozna statistika, ne, in sem prvič občutil to zadovoljstvo ob ustvarjanju. Film, ko pomislim, če bi ga delal pred kamero, je dosti lažje, ker se ustavi, se povežeš, je zelo intimno v resnici, je mm samo ekipa, ni tam 500 ljudi, ki te gleda, ajde, da te vidimo, ne? Nisi pod tem konstantnim pritiskom, ampak a ustvarjaš na ta način, da, da bežiš v tej frustraciji, a ali si totalno miran, uživaš, veš, kaj si naredil, ker to je za me nepredstavljivo, meni je to, wow, če se to da, ker je tako... S polnimi dvoranami razmišljaš, da boš nehal, ker je to konstantna frustracija in se ti ne da tega občutka vedno znova doživlja. Mm. Če, kaj si mi pravzaprav vprašal, če... Kako pa ti občutiš to pri delu? A imaš iste težave? Da to, ker reci... jaz uživam, izjemno uživam, pa se zelo poglobim, pa sem izjemno strasten, kadar delam film. Ne, ne občutim pa več obžitka, ko je film končan in ko gre v kine in ko ga ljudje vidijo. Takrat ne občutim več užitka, niti zadovoljstva. Pri rezu pa še. Mi je samo fajn, da se to zgodilo, če se zgodi, ne. Recimo, ti govoriš o eni razliki, recimo, med mojim delom in tvojim, ne, ki, ti dobiš takoj feedback, ne, ja, iz, ne vem, 100 folka, 200, lahko tudi tavžen, recimo, ne, kot da si na odru, kot da si rock'n'roll zvezda, recimo, ne, dobiš takoj ta val energije te nazaj, ne, ga dobiš nazaj, ne, in takrat uživaš v tistem momentu, ne. Pri filmu je pa tako, je pa ta užitek bolj tih, ne, a veš, vsaj zame, jaz ne uživam, se sem rekel, jaz ne uživam, tudi če je 1000 ljudi v dvorani potem, ne, jaz ne uživam, mm, jaz imam samo neprijatno se počutim, samo tremam, kaj si bo ta folk mislil za v tem filmu, a razumeš, a veš, ni imel se eno, hkrati ne bi bil tam, a veš, ne, a veš, uživam pa zelo na snemanju, ustvarjanju filma, ne, in takrat sem na nek način miren, osredotočen in fajn, ne, in to ostali začutijo in mi sledijo brezpogojno, jaz vem, da meni ljudje brezpogojno sledijo, zato ker mi zaupajo, ker vejo, da se ne zajebavam, ker vejo, da to zares delam in da imam jasen cilj, ne. Pa tudi take ljudi najbrž izbereš, ne, si, če te ne bi sledili, ali ne bi vrjeli... Jih izberem, če jih pa ne izberem, pa taki postanejo, zato ker to začutijo. To okay si upam reči. Kaj se mi zdi glih obratno, no, da mi na odru trpimo, pridemo pol zadovoljni dol, ti pa glih obratno, ko delaš, ti je fajn... A ti trpiš na odru? Ja, stalno se bojim, da bom kaj pozabil, stalno se bojim, da ne bom dovolj domislil. Meni, to... ker sem tebe zgledal, sem nisi, da trpiš na odru. Ja, vem, izgledam zelo drugače kot si. Pa si bifiral? Jaz cel live, jaz ne vem, kdo sem, ne. Jaz si jaz vse ne vem več. Jaz sem tist, kaj rečil, da ve, potem, no, ne vem, no, okej. Ne. Hote sem vprašati, you may do so now. Kot prvo me je malo šokiralo, da si rekel po vseh teh letih, da si prvič uživo gor. Mislim, prvič, kot da se uno zavedeš, da si šel že pred, ne s frustracijo gor, ker se bojiš, kaj bo. Čakaj, a veš lahko na WC-vi, da se pa zmenta to? Absolutno. Do konca. To se je že zgodilo mimo grede, tako da... Tule pa desno. Dol pa čez cesto pa... Samo, kaj prijem nazaj, ne bo rešil ta problem. Ok, izmenjeno. Ja, se ga bo pokomentirali s tabo, tako da... kar povej, jaz si hodil njemu konkretno reči. Pol, ja. Ok. Če v montaži to živa. Ampak nisem ja, da res, da si trpil. A ti, konstantno, sam ti mora vedeti, da mi dva sva različna komika, ne? Definitivno, tudi človeka. Ja, ki se še kar dobro razumeva, glede na to, kako so si različna. Ja.
A ti konstantno, ti ko reš, samo ti si ful bolj izdelan komik, se mi zdi tvoj... Nisem izdelan, sam pač to je edina stvar, v kjeri dokaj uživam, no. Ja, veš kaj... Se ne vedno, ampak drugače ne bi delal, če bi... Kaj pri meni se čovjek, kada si 10 let terapije na odre delal, da si naredil včeraj prelom, da ja, končno uživaš. Tako sem doživel. Pa si prej užival ali pol? Že pred, vmes in pol. In zdaj misliš, da v to držala naprej? Upam. Jaz tudi. Srčno upam. Ker veš zakaj, ker greš vedno... Ti se res sado mazo, stari, če bi 10 let trpel, bi se... Ja, v... Ampak boljše to, kot da bi Hvala, delal... Hvala, ker se še nisi fijent, ja, absolutno. Ampak gled, ko delaš po mivalnici, ali pa ko delaš, ne vem, veš, ti gre to na živce, je to pač ena boljša oblika dela. Če ne smeš vidjeti, to je fajn, lepo poslanstvo. Gašper, ima eno vprašanje, zato mi dva sva dokaj razrešila. Ja, me ten, ki sem bil na pisoarju, sem jo slišal, ki se sliši in sem se prav zabavil, moram reči. Ne, za montaže sem pa padla noter, totalno. Ja. Za montaže me zanima, tam še tudi uživaš. Ja, montaža, ja, seveda. Mislim, montaža je lahko zelo mučen proces, ne? Ja. Ki pa, mislim, to je izjemno delikaten proces pri filmu, ne? Montaža. Ko pa se začne zlagati na koncu, je pa, to zadovoljstvo je pa izjemno, ne? Recimo, povem primer, ko smo montirali film Od groba do groba, ne? So ga z Milošom Kalusekom, on je izjemen montažer. A je on Čeh? On je Čeh po rodu, ja. On je prišel že za film v Leru sem in je tle ostal. Montirali sva ta film, mislim, da leto in 2 meseca se mi zdi, leto in 3 mesece. Praktično vsak dan. In, a sta spala v studiju? Nisa prav spala, ampak se pa zgodilo, da je on tam, jaz sem pa ležal na hrbtu odzadi, pa me on poklical in rekel, po enem letu je rekel, jaz ne zmorem 2 klika, je rekel, ne, na miški. In sem jaz moral vstati, ker sem ni tako ležal gotov na tleh, na hrbtu, ker nisem mogel več. In sem prišel do njega in sem mu naredil 2 klika in rekel hvala in sem spet ulegel. Res. In zanimivo je bilo tam, da, ker si že omenil montažo, ne, da mi smo takrat, snemali smo to film na Krasu, posnel smo med drugim en prizor, ki je bil najbolj masovan od vseh prizorov, najdražji prizor v filmu. Jaz sem pa takrat zbolel, ne. In sem res zbolel in praktično nisem mogel stati z posle. Nisem imeli kaj narediti, tam je bilo že 300 folka, pa 150 članov ekipe, pa band, pa 2 benda, pa nema se živo. Statisti, vse živo. In jaz nisem bil... In potem sem klical v Mikija Burgerja, ne, ki je bil takrat tudi predsednica, sem rekel, Miki, pizda, jaz ne moram stati iz posle, daj prines mi neki, ne vem, nek šnopc neki, da grem pod umetni, jaz drugač ne pijem na setu in tako, ne, ampak takrat sem in sem s tistim šnopcem, sem ga tako srkal, da sem lahko ostal, to smo nekaj odrežirali, to celo noč in tako, inače potem ta film montirali. In po enem letu, pa 2 mesecih se mi zdi, z Milošom v montaži, sem šel na WC in me kar nekaj spreleti, ta prizor ne paše noter, ne, veš, imam drugo energijo, imam vse, ne. In sem rekel, Miloš, odeva to ven, bum, vrže ven in se film sam zložil, razumeš. Veš, prema nama pametni je prišlo, da bi najdražjo pizdarijo ven s filma dala, veš, neke... A Kill Your Babies, rečemo mi, ne? V bistvu, ja, ne, na nek način, ja. Ampak zanimivo, to je bil edino snemanje, kjer sem jaz bil na šnopcu, ne, ker nisem mogel drugače stati na nogah, ne. In zgleda, ni šlo, ni bilo. Ni šlo noter, ne. Energijsko se ni pokloplo. Ej, ogromno enih Femičov, rečemo mi te, ki so bliže v Femičih, je bilo tudi na tvojih filmih, med drugim tudi sestra Vena Jemršiča je montirala pri Dafne, ja. Dafne pri Kruh in mleko in tam je en res, vem, ampak dajmo ga kleše ovekovečiti na Femičih, to prelivanje mleka po stopnicah v cesto, ne? Ja. Aha, ne, to je bilo pa, to ni bilo prilivanje mleka, ampak to je bilo pogled iz zgradbe med stopnicami v svetlobno črto, ki so naredila vrata vhodna od bloka, v črto na cesti. A ni bilo tako mleko, ki je kapljalo in se pol... To je drugo. Aha. Tisto, ja, to je drugo. Potem se pa pokaže, ne vem kdaj, pokaže se prizor pogled po hodniku dol, med štenge, in lisa svetlobe od vhodnih vrat v blok, ki se prilije na cesto zvoni nekje drugje, ne, črtana. Saj tako se imam spojino na nevim. In to so neki te, kaj, briljantni rezi, ki pač ratajo o pregledovanju, ne načrtovanju v resnici. Ja. Ampak to pride iz... Nekateri so načrtovanje, nekateri ne. Ta ni bil recimo nekaj Dafne našla, ne. Ampak prije ta pogled na slike tudi morati malo iz tega, da vidiš slika arheološka, ki bi kaj pasala recimo.
Najbrž ni vedno načrtovano. Ne, ni vedno načrtovano, to je, to je iskanje na novo. Ne? Ja. Določene stvari seveda so načrtovane. Ja. Montaža, je, ne, montaža je v bistvu neke vrste zadnja faza pisanja scenarija filma. Ne? A veš, ne? To je zaključek. Ne? To je, iz obstoječega materiala lahko, ne vem, narediš še čuda, ne? Lahko pa vse uničiš. Ne? Lahko, če narobi to zložiš, si v bistvu uničil nekaj, kar si že imel, če pa dobro to zložiš, si pa naredil nekaj, kar nisi že imel, ne, naprimer, ne, a veš, kar sploh nisi vedel, da imaš, ne. Yeah. Tako, ne, kako sem to dobro bojil. Ja, pa si nisi pravi, da tri filma riš, nekoga pišeš, koga snemaš, pa pol komentiraš. Ja. Ej, bolj zabavnih, najbrž si mislim, na setu vsaj, spet naši femiči, Feder in Mile, Šiška Deluxe, to je bilo najbrž sam za jebanci ali sam se zdi, ker so te liki zabavili? Lej, to je bilo tako, da ti fantje, ne, kakor so za jebanti, ampak so v bistvu tudi zelo resni ljudje, ne, imajo vsak svoj posel in tako naprej, ampak oni so mene presenetli. Ne, presenetli so me s svojim resnim pristopom na tem filmu. Ne. Oni so bili, oni so poslušali, oni so si želeli, oni so dali vse od sebe. Ne. Sveda ne. So oni ulične ljubljanske face, ne, in to upravičeno, ne. Ampak ko jih ti vidiš delati, so pa to odgovorno sebe. Ne. Seveda je bilo ogromno zjebanci zraven tudi, da ne normalno. Ne bom zdaj v detajle. Ja, super, super so bili. Ja, ker nekateri prizori najbrž niti niso bili igrani, ne. Ja, tudi ne. Čeprav več ali malo bilo vse po scenariju tam, ni bilo več dosti improvizacije. Jaz sem celo statiral na tem scenariju. Prizor pizzerije Šiška Deluxe. Aha, tam noter neka žurka. Okay, kaj bilo? Ne, po mojem, da je bilo odprtje pizzerije. A, no, se to mislim, ja. Ja, to je med temi dvemi bloki zdaj nasproti Lepe žoge. Ja, ja, ja. A tam si bil, kaj? In celo v enem prizoru sem bil dva človeka. Si bil dva človeka? Ja. Najprej sem bil noter v eni majici, pol sem bil pa še v istem prizoru, sem se pač pol posnelo, sem bil pa zuni v eni oranžni srajci. To pa svaka čast producentu, ne, ja, za iznedljivost. Za iznedljivost. Dvakrat sem bil na pici, en človek, dva človeka. Bomba. Tako da, kar sposobnosti, lej. Honorar pa en, ne? Honorar pa en ali dva? Eden, absolutno. Veš kaj, ker si plačen na čas, ne na, ne na delo. Ne. To so statistiki, statistiki so plačeni na čas, ne na delo. Ne. Ker, cool. Ja. Kam da odplavamo, ljudje božji? Kam da odplavamo? Ja. Jaz bi šel na Čik sicer, ampak vi ne hote, da tle v mest na Čike, ne? Ne, okay, v mest ne. Tako da lahko kar klep prežgeš, ne, Luka? Okay. Odpri okno. Še ena stvar, ja. Mimo grede, Jan je spremna misel, niti ne beseda, ali pa pri moji pesniški zbirki, hvala, zelo hvaležen sem za to, ampak tudi sam imaš svojo pesniško zbirko, ja. Lačna žival. Tako je. Ki si je zdal pri založbi Duše, ne? Ja, Zdravko Duša. Zdravko Duša. Zdravko Duša. On je avtor Slovenija tega plakata, ni on? Ne, mislim, da je on avtor slogana. Slogana Slovenija moje države. Moje države. Ne, ali je, ali ni, mislim, da je? Jaz mislim, da je. Pa mislim, zdaj ne vem, a je on, ali sumim pa ga, da je on tudi avtor slogana Posoškega, ne? Dežela Špinela. Zdaj, to bo on povedal, ja. Ne vem. Ja. Na sumo ga imam, no, ne vem, lahko se pa motam. Ja. To je edina stvar, ki si jo izdal v pisani obliki? Ne, v pisani obliki sem izdal že več scenarijev. Pustimo scenarije, tako si filmski. Pa posnel filme. Ne? Poezija, nekaj... poezija, to je pa edina knjiga. Pa zgodbe? Zgodb še nisem, razen nisem še izdal v pisani obliki. Sem pa nekaj izdajal v določene literarne revije. Ja. Mislim, izdajal, nisem jaz izdajal, oni so. Kaj sem zdaj nekaj hotel, nekaj sem se spomnil, pa sem dokaj pozabil. Lačna žival. A ja, mislim, da mi bo, pravkar mi bo šla, zelo malo mi bo šla Lačna žival v italijanskem prevodu. Tudi. Res? Ja. Ko si pa to dogovoril? To se je pa zgodilo čisto spontano. Ja. Bom, ko bo prišlo do tega, če... Da ne bom prezgodi govor, bom povedal. Pa sedemo se delati, kot da se je že to zgodilo. Pa sedemo delati, da se vse že zgodilo. Nekaj, najbrž si kaj nekje sedel, nekoga si spoznal. Nekje sem sedel, sigurno. Ne, ne vem, če sem lik sedel, no. Ne, poznam eno izjemno italijansko pesnico, v bistvu v slovenskem gradu, Antonella Bukovec. Izjemna pesnica, res umetnica in tako naprej. In on je nekako, ne vem, kako je prišlo do tega, da bi ona to prevedla.
ne vem, kako je prišlo do tega, res ne vem. In ona je to prevedla in potem je klical nedavno pred par meseci Zdravko Duša, ki je želel ponatisniti lačno žival v slovenščini. Uh-huh. Rekel sem, da seveda, da ja. Omenil sem mu, da Donatella, Antonella Bukovec iz Topolovega, kjer je ta festival slavni za mejo, da to prevaja in da je fenomenalno prevedla. In on je rekel, super, bomo to še nekako zrihtali, mogoče celo preko projekta EPK, Evropska predstavljena kulture. To bomo videli zdaj, kaj se bo zgodilo. No, to okay. Zdaj govorimo o stvari, ki se niso zgodile, kar ne maram. Ja, ampak se ne vemo. Ja, ne vemo. Pač bluzimo. Ni se še zgodilo. Ni se še zgodilo. Ja. En film, ki te je impresioniral v zadnjih letih? V zadnjih letih prva dva, ki mi zdaj... Pred kratkim sem videl en... Jaz sem član Evropske filmske akademije in imam tudi to pravico, da glasujem. Ne, se pravi, mi pošljajo vse filme, ki kandidirajo za to. In film, ki mi je fasciniral, je bil tak zelo enostavno, mislim, da je bil belgijski, imenoval se je Klaus. Mislim, da je tudi v kinodvoru že igral. Ne? Uh-huh. Ta je bil izjemno inteligentno, izjemno subtilno narejen film. Potem film o telesu in duši, mađarski film, ena starejša gospa ga je naredila. Produciral bo moj prijatelj, dober, znan mađarski producent Andraš Muhi, ki je tudi tako produciral Od groba do groba. Izjemen film, o telesu in duši, to če se bo kdo hotel, On Body and Soul. Pa recimo zadnji časek, tudi film, ki mi je fasciniral, je pa ta italijanski, no, La Grande Bellezza, Velika lepota. Od, Sorrentino? Ja, uh-huh. Ja. To se, ko sem mi Opadno, tudi Giovenezza je tudi... Nisem gledal. Nisem gledal, isto njegov, isto z isto. Mislim, neverjetno estetiko ima Sorrentino, to je... Ja, ampak ima tudi eni prizore, ki so vse obsegujoče. Zdaj govorimo o La Grande Bellezza, ne? Uh-huh. Ki so, uno, kar jaz temu rečem, da grejo čez, ne? Da grejo v ta prostor širši, ne? Uh-huh. Zame. Ja. In le to, da si kar dosti prebiral, če kdo ne ve, ne? Kot osnovno šolec si z neko vrečko plastično hodil iz... knjižice in domov, še vedno ogromno bereš in tudi pišeš. Kaj pa knjige v zadnjem... Ne ogromno berem in ogromno pišem, ampak imam obdobja, ko berem in imam obdobja, ko sploh ne berem knjig. Ne. Kaj me nazadnje fasciniralo? Uh-huh. Absolutno, včeraj sem jo vrnil v knjižnico, pesmi od Raymonda Carverja. Pesmi od Raymonda Carverja. Jaz sem prej tak že vedel, da je Raymond Carver najboljši pisatelj na svetu vseh časov, ne? Zdaj pa vem, da je tudi najboljši pesnik vseh časov, ne? Kar prej nisem vedel. Ne? Tako da on. Se pravi, on te fasciniral. Popolnoma. Kaj pa od igralcev, ker si tudi režiral v Novogoriškem gledališču, SNG ja. Nova Gorica, od slovenskih igralcev, ki jih najbolj čislaš, ker slovenska igralska zasedba se mi zdi kar dobra, kar močna. Ne? Mislim, zdaj bi ti lahko govoril pol ure, razumeš? Okay, mislim, da imamo, res dosti dobrih igralcev in igralk v Sloveniji, res. Ja. Kaj pa s temi, ki si delal od tujih? Od tujih? Ja. Pa se ne vem, se ne vem. Mogoče Savič? Ja, ona je bila itak, Sonja Savič je bila itak, kot človek, si bila razred v svoji dimenziji in kot igralka, pač tudi, tako oseba se rodi enkrat na ne vem koliko let, ne. Taka odbita, hkrati pa globoka, pa težavna, pa hkrati ljubeča, pa igralka, ki mi je nudila izjemno podporo, izjemno až tako globinsko, jaz sem bil takrat začetnik, pa tako, ne. Ona je bila pitak že legenda, ne. Sicer kao propadla legenda v zatonu, na dnu in tako naprej, ne. Nišče dol njih hotel bez njo delati, ker je bila pač preproblematična za njih. Jaz sem šel iskati dol, ne, in mi je vrnila me krat 100. Še kaj? Ne, to je tako lep stavk za zaključiti. Še kaj? Ne. Ne, ker vrnila mi je krat 100. Ja. In Berganci tle misli v denarju in je ful sreča. Jan, hvala, da si bil v Femiči. Hvala vam, ja, zelo bilo prijetno, ja. Nisem vedel, kaj ne pričakujem, pa je bilo fajn. Srečno s trenutno še scenarijem in delčkom Hotel Alkohol. Smo že začeli snemati, tako da to se ne bo ustavilo. Tako da upamo, da ga bomo gledali na velikem platnu in da bo prinesel še kaj, poleg nagrad tudi kaj za jest. Super, hvala lepa. Femiči, barara, si bili barara, Femiči, dejmo jih spoznat, preden bojo pozabljeni.